Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in prijatelji slovenske glasbe. Večina ljudi misli, da jočemo takrat, ko smo žalostni. In to je lahko res, toda jok ima lahko tudi druge vzroke. Jok je povezan z našim živčnim sistemom in pomaga pri regulaciji telesa, sproščanju in pri pomirjanju. Ko telo potrebuje sprostitev, privrejo solze. To je lahko posledica žalosti, a tudi, ko smo na primer razburjeni ali preobremenjeni, lahko jočemo in tako telesu omogočimo, da poišče ravnovesje. Morda jočemo takrat, ko se z nekom prepiramo, ko nekdo na nas kriči ali nam nekaj očita. Jok se pojavi takrat, ko smo čustveno preobremenjeni, tudi če so ta čustva pozitivna oziroma prijetna. Gotovo poznate izraz solze sreče, ki nastanejo ravno takrat, ko v sebi nosimo intenzivne občutke veselja. S pomočjo joka aktiviramo svoj parasimpatični živčni sistem, del živčevja, ki deluje pomirjajoče in nam pomaga znižati raven kortizola, saj veste, to je tistega stresnega hormona. Zaradi tega se lahko po joku počutimo bolj sproščeno. Če pogosto jočemo, je to lahko znak, da smo pretirano obremenjeni. Morda nismo najboljši v obvladovanju in predelovanju določenih občutkov, mogoče pa se samo v našem življenju veliko dogaja, zaradi česar je v nas veliko intenzivnih čustev. Ti sploh veš, kako si me začarala, zdaj me srce boli. Ti sploh veš, da sanjam le o tebi še, povzročaš mi skrbi, ker ljubim te. Ti sploh veš, da mi iz glave več ne greš, odkar si rekla mi, daj mi na ne. Jaz pa ne vem odkud in kdo si ti. Če bi se igrala, začniva kar takoj. Če to ni šala, še danes bom tvoj. Morda že v petek poljub ukradem ti, a za začetek povej mi, kdo si. Jaz pa ne vem odkud in kdo si ti. Če bi se igrala, začniva kar takoj. Če to ni šala, še danes bom tvoj. Morda že v petek poljub ukradem ti, a za začetek povej mi, kdo si. Po drugi strani je tudi zelo redko jokanje lahko skrb vzbujajoče. To je mogoče znak, da nismo v stiku s seboj in da premalo pozornosti posvečamo občutkom.
Tudi zadrževanje solz nas lahko vodi v notranje neuravnovesje in tlačenje lastnih občutkov. Ko začutite željo po joku, si vzemite čas in prostor ter dovolite svojim solzam teči. To vam bo pomagalo, da se pomirite in pozneje počutite bolje. Prav tako je to odličen signal, ki vam kaže, kdaj ste preobremenjeni. Zato se nikar ne sramujte svojih solz in se zanje ne opravičujte. To je samo vaše telo, ki vam skuša pomagati. Vsa živa bitja občutijo žalost, tudi živali. Večina sesalcev izraža žalost, depresijo, žalovanje ali osamljenost na svoj način. Človek pa je edino bitje, ki je naučeno, da bi moral svoja čustva brzdati ali jih potlačiti. Deklicam na primer govorijo, naj ne bodo tako občutljive. Ženske, ki preveč jokajo, so malo nore. Še bolj pa se ta družbeni vzorec pozna pri moških, ki naj bi bili trdni, zato se jok za njih ne spodobi. Že starši ali v vrtcu jih učijo, da fantje vendar ne jokajo, saj to pomeni, da so šibki. Zadnje jim ostane v podzavesti zavedno. Zakaj že?
kaj pa, če bi nas v šoli in družbi raje učili, da je jok bistvenega pomena. Jok je nekaj, kar bi si morali večkrat privoščiti, če se želimo iskreno izražati. Razvili smo nekakšen odpor do joka, kar povzroči potiskanje čustev, kar nadalje povzroči psihološke in fizične težave zaradi blokad na čustvenem telesu, ki se prenesejo na fizičnega. Zapremo jih vase kot v flaško in pričakujemo, da se bodo tam uredile same. A uredijo se lahko le tako, da jim za trenutek ponudimo priložnost, da jih občutimo in da v miru odidejo. Se rada smejem in uživam sem najlepših let. Pred fanti se ne rada skrivam, to bi celi svet. Ko plezet me nekdo povabi, brz se zavrti. Če ne želi, nekar pozabi stran, takoj zbežim. Zvečer po zvezde in v kino pelec se pustim. A tudi če prineseš vino, se nazaj držim. Po ljubček ali dva nalička, to ti dovolim. Če rečeš mi, da sem lisička, se ne zasmejim. Prebrisano dekle mi ukradlo je srce, pogledalo po strani, včasih tudi le smeji. Prebrisano dekle meni dalo je poljub, a na koncu je ostal le prazen košobljub. Prebrisano dekle pa igralo se je le, fantom dalo upanje, do srcu sem že vre. Prebrisano dekle meni dalo je poljub, a na koncu je ostal le prazen košobljub. Včasih tudi le smeji. Prebrisano dekle meni dalo je poljub, a na koncu je ostal le prazen košobljub. Prebrisano dekle pa igralo se je le, fantom dalo upanje, do srcu sem že vre. Prebrisano dekle meni dalo je poljub, a na koncu je ostal le prazen košobljub. Prebrisano dekle meni dalo je poljub, a na koncu je ostal le prazen košobljub. V nasprotju s tem, kar nas uči družba, je jok zdravilen in bi moral biti tako naraven, kot je naš smeh, če tako v trenutku čutimo. Jok je za naše energetsko telo kot tuš za naše fizično telo. Sprosti in očisti nakopičena čustva in občutke, povzroči naravno gibanje energije po čakrah. Vaše telo ni neumno. Potrebuje le vaše dovoljenje, da čuti, kar čuti. Če v telesu čutite napetost, je to običajno zaradi potisnjenih emocij, ki se nabirajo v vas. Da jih opustite, ni dovolj, da to storite le mentalno v mislih. Treba je to storiti tudi fizično, s solzami, ki želijo na plano. Vsakič, ko boste nekaj očistili, boste ugotovili, da obstaja še nekaj, česar niste niti videli, da obstaja v vas. Mogoče se pojavi še jeza, mogoče bolečina, mogoče strah. Z jokom lahko ugotovite, kaj se skriva za vašimi čustvi. Če jočete zaradi ljubosumja nad partnerjem, lahko v joku ugotovite, da to počnete v resnici zaradi strahu pred zavrnitvijo. Mogoče pred očetom, zaradi česar se počutite tako negotovega v svojih odnosih. V očiščevalnem joku pride do čiščenja podzavesti in ozavestimo lahko vzroke težav. Sem mi korenja, ni rečeno, da se
sem pravega. In ni milša, ampak veselja, ne sem nikoren ja. Praviš, da ubira svojo pot, želi posrečen in pozor. Kadar pa po svoje bliže vje, prepozno pusa naš na svet. Medi, če se razvi, pa si sosedi zahaja v vas. Skrbite le, če se razvi, pa rad se hvališ na ves glas. Ravniš medi, če se razvi, da včeraj si preveč popil. Skrbite le, če se razvi, da si jo fantov tepen bil. Včeraj si preveč popil, skrbite le, če se razvi, da si od fantov pepen bil. Skrbite le, če se razvi, da si od fantov pepen bil. Potisnjena čustva povzročajo resne zdravstvene težave, saj se spremenijo v fizično obliko anomalije in bolečine na telesu. Neizražena čustva povzročajo stresne hormone, ki delujejo kot strupi v telesu. Vzrok kar 90% bolezni naj bi bil stres v telesu, ki večinoma nastane zaradi potisnjenih čustev. Jog pa je oblika čiščenja in psihološkega spuščanja. To je vendar način telesa, da se sooči in procesira emocije. Narava je že vedela, zakaj nam daje to možnost ventila. Če se temu upiramo, se telo upira naravnim odzivom, ki jih potrebuje za normalno in zdravo delovanje. Podobno bi bilo, če bi svojemu telesu prepovedali, da se poti, ker bi bilo potenje sprejeto kot nekaj slabega ali znak šibkosti. A potenje je potrebno, da se telo hladi in ne pregreje. Podobno velja za jog, ki nas uravnava, da se ne pregrejemo in ne prenasičimo s čustvi. Mogoče bo vaša okolica jog sprva sprejela za čudenjem, morda celo s strahom ali z nelagodnostjo, saj so bili tako kot vi verjetno naučeni, da je to nekaj slabega. A edini način, da ta predsodek spremenimo, je, da ga spremenimo sami. Povejte svojim bližnjim, da je vse v redu, da potrebujete svoje emocije le tako, da jih daste iz sebe na dan, ker si nočete škodovati in ker boste potem problem lažje rešili in se počutili olajšane. Razmislite o tem, kdaj ste nazadnje jokali, ali pogosto jokate ali pa tega sploh ne počnete. Hvala za današnjo družbo in srečno do prihodnjega tedna. Pa znam, da vsak dan kršna tudi na šverc podrem. Nimaš kaj, čej na mej, pol je že mal moja bila. Ker pa dam, veje stran, hiter mi treštit začnem. Belčokata, bel mesnata, luži se predam. Ni šla, zdravo smeke pa še štor. Lih za to mir trejest, zaokrožen kar na gor. Tok po zim, ket po ljet, žaga se nekol ne ostal. More paš, če buk v hrast, če tok je še fedjal. Nej bo suha al debila, važne črviva ni. Pa res devon zdebile, pred si suhih se dobi. Ker pa lize ja na žarga, se
na mačke uliže ja. Tam pa še nebena smrika ni nikoli nazaj ušla. Ni nabrušena, sto da von bila bo, vsaka mal po svoje šla. Dama ni neč drgač, treba si vzeti je cajt. Tučej dopust je treba brust, da bo kmah ubajt. Nej bo suha al debila, važno da črviva ni. Je pa res da von z debile, prsi suhih se dobi. Ker pa lize ja na žaga, se na mačke vliže ja. Tam pa še nebena sprika, ni nikoli nazaj ušla. Lize ja na žaga, se na mačke vliže ja. Od tam pa še nebena smrika, ni nikoli nazaj ušla.